3. decembra 1800. leta je bilo pri Ribičevih v Vrbi na Gorenjskem zelo živahno, saj se je kot tretji otrok očetu Šimnu Prešernu in mami Mini rodil prvi fant po imenu France. Imel je 2 starejši sestri Jero in Katro, za njim pa so na svet prišli še Jožef, Juri, Mina, Urša in Lenka. Mati Mina je po 2 zimi zapored učila vse otroke razen Franceta, saj je ta leta 1808 kot prvi otrok odšel od doma, in sicer v Kopan k stricu, župniku Jožefu, ki ga je učil. V Kopanju ga je stric največkrat učil pod košato lipo, ko pa je ugotovil, da je France pripravljen na redno šolo, ga je 1810. leta poslal v slovito normalko v Ribnici na Dolenjskem, kjer naj bi se pripravil na gimnazijo. V tej šoli je bil France v letih 1810 do 1812 zapisan v zlato knjigo obličnjakov. Po 2 letih se je zaradi odličnega uspeha stric odločil, da pošlje Franceta na šolanje v Ljubljano, kjer se je šolal kar 9 let. Najprej je opravil 3. razred normalke, nato 6 let gimnazije in še 2 leti na liceju. France ni hotel postati soldat niti doktor medicine, se je pa hotel čim prej osamosvojiti in je zgodaj iskal štipendijo in inštrukcije. Kot domači učitelj je poučeval pri družini v Cekinovem gradu, a mu je učenec umrl in je naslednje leto učil in bival pri družini Jožefa Leurina. France je vse bolj premišljeval, da bi se šolal na Dunaju, in tako je tudi bilo. 1821. leta se je vpisal v 3. letnik filozofske fakultete, ki je bil potreben za nadaljni študij prava. Mina je želela, da bi se France vrnil domov in šel v bogoslovje in narekovala hčeri Eri pismo, v katerem je Franceta prosila, naj pride domov. France je v pismu odpisal, da se ne želi vrniti domov in da bo nadaljeval študij, mama pa je še vedno upala na njegovo vrnitev. Med študijem se je Prešeren vrnil na obisk samo 2-krat. Tisti čas je bival pri stricu na Ježici pri Ljubljani, večino časa pa je preživel s prijateljem Andrejem Smoletom, s katerim sta zahajala v gostilno Jakoba Dolenca, kjer se je zaljubil v njegovo hčer Zaliko, ki pa ga je ustrajno zavračala. Po vrnitvi na Dunaj se je iz verzov, ki jih je takrat napisal, rodila balada Povodni mož. Po vrnitvi v Ljubljano je začel delati v odvetniški pisarni doktorja Leopolda, kasneje pa pri finančnem uradu, kjer je ostal do konca leta 1831. Leta 1832 se je Prešeren odpravil v Celovec pisat odvetniški izpit, ki ga je opravil z obliko. V Celovcu je ostal 5 mesecev. Ko se je vrnil v Ljubljano, se je zopet zaposlil v odvetniški pisarni. Ker se je hotel čim hitreje osamosvojiti, je oktobra leta 1832 poslal prošnjo za samostojno odvetniško mesto, a so ga zavrnili. Na velikonočno soboto, 6. aprila 1833. leta, je France obiskal Božji grob v Trnovem, kjer se je zadržal kar nekaj časa in premišljeval. Iz premišljevanja se je zdramil šele, ko so se odprla vhodna vrata, vstopila pa je Primičeva Julija, v katero se je zaljubil na prvi pogled. Dolgo časa je samo hodil na kraje, kamor je hodila in jo opazoval, svojo ljubezen pa je javno razodel v sonetnem vencu, ki je bil objavljen 22. februarja 1834. V sonetu je posvetilo, ki se glasi Primičevi Juliji. Na žalost pa se je Julija zaročila in poročila z Jožefom Anzelmom. Leta 1839 po poroki je France napisal sonet Je od veselga, časa teklo leto, v katerem opiše prvo srečanje z Julijo. Leta 1834 se je zapustil Baubmartovo pisarno in se zaposlil pri Krobatu. Z delom je začel ob 8 zjutraj ter bil v pisarni do 1. Zatem je imel kosilo, po kosilu pa je odšel v knjižnico, od 4 do 6 pa je bil spet v pisarni. Po končani službi se je družil s prijateljem Matijo Čopom, ki je bil poleg Andreja Smoleta njegov edini pravi prijatelj. Čop je bil vodja licejske knjižnice, ter je veljal za najpametnejšega človeka na Slovenskem, saj je znal kar 18 jezikov. Čop je umrl 6. junija 1835, saj je utonil v Savi. Prešeren je svojemu prijatelju posvetil 4 pesmi, nemško žalostinko spominu Matije Čopa, sonet Matiju Čopu, napis za nagrobnik in žalostinko v spomin Matija Čopa.
5 let kasneje je umrl še Andrej Smole. France se je zaljubil v pestunjo prijateljevih otrok Ano Jelovšek, med leti 1839 in 1845 so se jima rodili trije otroci, Rezika, Ernestina in France. France je bil potrt, ker ni imel denarja, da bi poskrbel za družino, a se mu je nasmehnila sreča, ko so mu 22. julija leta 1846 odobrili šesto prošnjo za samostojno odvetniško pisarno v Kranju, kamor se je preselil s sestro Katro in sinom Andreja Smoleta. S tem, da je postal deželni odvetnik v Kranju, se je gmotno osamosvojil. Pisarno je imel v hiši, v kateri je živel, ker pa je imel dela čez glavo, je potreboval dva pisarja. Prvi dve leti je šlo Prešernu prav dobro in je lahko pošiljal denar Ani Jelovšek v Ljubljano, leta 1848 pa mu ni šlo več tako dobro, ker je zbolel. Njegovo zdravje se je hitro poslabšalo in ni mogel več iz sobe, ter je napisal oporoko. V oporoki je napisal, da gresta njegovo premoženje ter zlata žepna ura otrokoma, sobna oprema in postelja pa njegovi sestri Katarini. 8. februarja 1849 pa je okoli 8. zjutraj umrl. Ob 10. dopoldne so se v Ljubljani že oglasili naučki, ki so oznanjali smrt največjega slovenskega pesnika. Ko so novico sporočili Ani Jelovškovi, je ostala brez besed. 10. februarja je bil slovesen pogreb, na katerega je prišlo polno ljudi, ki so prišli od vse povsod. Dolg sprevod je vodil do kranjskega starega pokopališča, kjer so ga pokopali tik ob zidu. 3 leta po pesnikovi smrti so ga prekopali na sredo pokopališča in mu postavili nagrobni spomenik.